dobrodošli nazaj v nov vlog. Danes, soboto, smo na Game Gang Show, največji gaming dogodek v Sloveniji, trenutno na gospodarskem razstavišču. Je potekal zdaj od petka do nedelje, jaz sem bil zdaj dva dni tu. Tako da, če ste novi, ne se pozabiti naročiti, stisnite like in sharite ta video. Zdaj bomo pa šli malo bolj, malo bom pogledal, kaj se dogaja, malo bom pokazal, kaj vse smo tukaj imeli, za ene stojnice, za ene e-športne dogodke, kjer content creatorje imamo tu, ker snemam, pa jaz tudi stream na Canonovem influencer showu, oziroma influencer odru, tako da bom šel tudi tja. Tule imamo Sparketa na Logitechovem streaming placu. Koliko sajta zdaj že streamaš? Trenutno je skoraj 4 ure. 4 ure, dober si ti men. Ja, maraton. Maraton ima Sparketa, vsaka čast. Velike takih lepostaj, kjer lahko priješ in sedeš, igraš igrce, tule fanti igrajo CS. Prej so igrali Valorant, zdaj se že igra CS, potem imamo tule retro oddelek z starinskimi igrcami. Še več Mario, tako ga tule igra, potem tudi Outfit 7 je tule z svojim robotskim kotičkom in raznimi aktivnostmi. Tule imamo sekundarni odr, nekem o toksičnosti v e-športu trenutno. Pol gremo v glavno dvorano, kjer so e-športni dogodki. O, pa če ni to edini, ko mu na hrbtu piše njegovo ime, zaradi tega, da si ga lahko sploh zapolne. Kva? Zdravo reč kameri. Dobro dan. Evo, zdaj imamo FIFA turnir. Ej, takle streaming setup, takole produkcijo bi pa jaz rabil, ej. 2, 4, 6, 7 ljudi v produkciji. Ti si januar. Tule ima Asus svojo postajo za gamanje, tule ima neke laptope specialne. A potem neki, kar moram iti obvezno pogledati, kot se je bilo zanč, ko sem pretepil tisti bogi pano. Beat Saber. Tole bom šel kasneje igrati. Tule ima Mastercard. Izkušnja pobega. Tole bom šel ravno pogledati. Neka soba pobega od Mastercarda. Pa potem še en plat za FIFA in tamle dol ima GBL svojo štant, kjer tudi dalajo free kokice. Pol tule pri Lenovotu sem spet dobil polno enih stvari, vam jih bom pol pokazal. Sem jih že nesel dolta v našem VIP plac, kjer imamo vse stvari lahko shranjene, naše stvari in to. Pa to tule, kot Telekom ima nek biznis, full folka je tu, vedemo kaj se dela. Smo ugotovili, kaj se dela, Fortnite. Pa da, hel, jaz gledam, zdaj smo drugi dan tule na Game Gang Showu. Ti si tudi tretji dan. TikTok dansi v čudni cosplay oblačilih. Na odru, pa če smo ulice. Nisem jaz za te fore, pa zato sem malo kritičen, da mi to ni všeč. Največja fora pa je, da je danes tule skoraj več ljudi, ko pa takrat, ko je bil kak e-športni turnir, nastopiš. Tudi Tržan zelo užival cosplayo, se je odločil, da bo vse skupaj kar posnel. Več ljudi je tukaj zaradi cosplaya, ko pa zaradi, kaj je sem, ko pa zaradi gaminga skoraj da. Včer je bilo bolj prazno, pazi, ko je bilo sobota, največ obiskovacijo Prime Day, pa je bilo bolj prazno, ko pa dan. A veš, kaj bi še zelo jaz rad probil, ker včeraj nisem. Beat Saber, vsi vemo, kaj se je zgodilo zadnjič, ko sem res fajn pančno tisti pano. Zdaj pa danes so iz varnostnih razlogov zaradi mene odstranili panoje, tako da zdaj, mislim, da ne bom, zdaj lahko sam še televizijo direkt pančnem, če bo kaj narobno. Zdaj pa, speed type. Try harda. Try. 99. Slabo. Prejmo še enkrat. Prej sem imel 184. Prej, dej še enkrat, dej še enkrat. 154. 100, 154 pa bolj, ja. Sam da se mi ne boš zabav. Ajde. Vozi. To, first person, to je jače. Ej, prvo mesto je treba zavzeti. Kako napeto. In četrto mesto. Evo, zdajle naravninga imaš. Kje je zdaj on Brazilc? Aja, to! Bravo, prvi češinke. Bravo. Legendarno auto.
A boš prvi? Evo ga, tule mislim, da bomo danes počasi zaključili vlog. Probal sem čim več zanimivih stvari posneti, ampak ja, naročite se, stisnite like in sharejte video, če vam je všeč. Pa se vidimo v naslednjem videu ali pa streamu. Čau.